Gospod z vami. Iz svetega evangelija po Luku. Slava tebi, Gospod. Tisti čas je Jezus govoril svojim učencem. Živel je neki bogataš, ki je imel oskrbnika, in tega so mu zatožili, da zapravlja njegovo premoženje. Poklical ga je in mu rekel: kaj slišim od tebe? Podaj obračun o svojem gospodarju, ker ne boš več mogel biti moj oskrbnik. Oskrbnik pa je rekel sam pri sebi: kaj naj storim, ker mi gospodar jemlje oskrbništvo? Kopati ne morem, perači me je sram. Vem, kaj bom storil, da me bodo ljudje sprejeli v svoje hiše. Ko me bo gospodar razrešil oskrbništvo. Poklical je dolžnike svojega gospodarja vsakega posebej. In rekel je prvi: koliko si dolžan mojemu gospodarju? Ta je rekel: 100 vrčev olja. On pa mu je dejal: vzemi svojo zadolžnico, vrč 7 in zapiši 30. Spet drugemu je rekel: koliko si pa ti dolžan? Rekel mu je: 100 mernikov žita. Dejal mu je: vzemi zadolžnico in zapiši 80. In gospodar je pohvalil krivičnega oskrbnika, da je preudarno ravnal, kajti sinovi tega veka so do svojega rodu preudarnejši kot sinovi luči. Jaz pa vam pravim, pridobivajte si prijatelje s krivičnim mamom, da vas spremljajo v večna bivališča, ko mamo pride. Kdor je v najmanjšem zvesti, je zvest tudi v velikem. Kdor pa je v najmanjšem krivičen, je krivičen tudi v velike. Če torej niste bili zvesti pri ravnanju s krivičnim mamonom, kdo vam bo zaupal resnično dobrino? In če niste bili zvesti pri tujem, kdo vam bo dal, kar je vaše? Noben služabnik ne more služiti dvema gospodarjama. Ali bo enega sovražil in drugega ljubil, ali se bo enega držal in drugega zaničeval. Ne morete služiti Bogu in mamu. To je Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Mi je Boštjan prosil, če lahko pridem, nekako zdaj ne vem, če bo to držalo, nekako smo se dogovorili, da enkrat na mesec vas pridem tudi jaz obiskati. Zaradi tega, ker uživam tukaj med vami, ko kličete in molite Svetem Duhu. In jaz mislim, da je to tisto, kar vsi potrebujemo, da prihaja Sveti Duh med nas. Tako kot Bog nam pošilja Božjo besedo, da jo premišljujemo, rabimo Svetega Duha, da jo razumemo in da rabimo za življenje v svet. In res najprej ena velika iskrena zahvala vsem, ki se tukaj zbirate pri Gospodu in ga kličete in slavite in delate živo cerkev. In mislim, da je Gospod tega zelo vesel. Bog vam plače. Sem razmišljal, o čem bi govoril in o Božji besedi. O Božji besedi, ki smo jo slišali v nedeljo. In se mi zdi, da nas nekako zelo, mene Božja beseda vedno bolj matra. Vedno bolj mi ne da miru, vedno bolj me spremlja in se mi zdi, da to je čudovito. Želel, da vsakega izved nas vas spremlja, da bi razmišljali o njej, kajti iz nje veje Božji duh, veje Gospod, veje njegova modrost.
In se mi zdi, da Božja beseda tako prejšnje nedelje, kot tudi prihodnje, bo govorila to, kar papež Frančišek že dosti poudarja, pravzaprav, kakšen je naš odnos do bogastva, kakšen je naš odnos do ubogih, do revnih, koliko smo navezani na to, kar imamo. In ko sem tako razmišljal, se mi zdi, da je tak okvir, da mi je Božja beseda nas je postavila v prvem berilu, ki smo dali preroka Amosa. In zanimivo sem odkril, da je bilo v tistem času, to je 8. stoletju pred Kristusom, ko je živel Amos, je bil tudi en tak čas blagostanja, prav, ekonomskega blagostanja. Vendar se je v tem blagostanju tudi takrat pojavila ta velika razlika. Na eni strani peščica vedno bolj bogatih, na drugi strani pa vedno večja revščina, pretežno kmečkega prebivalstva, medtem ko trgovci so bogateli. In tako je Amos v bistvu kritiziral takratno družbo in si je upal na glas povedati, je rekel, poslušajte vi, ki teptate v božca, prav ta beseda, teptate, to je človeka pohodiš. In to je hudo, pravi. Na drugem mestu pravi tudi, vi, ki dušite v prahu zemlje glavne siromake. Se pravi, ki ponižujete, zabijete v zemljo, v Boge. In po drugi strani pa ta logika biznisa, kaj bomo, kdaj bomo lahko prodajali. Zmanjšajmo miro, povečajmo teži, potaknemo vrljive tehnice, da bomo kupili človeka siromaka za par čevljev ubožca. Da bomo za zrnje prodali pleme. S temi slikovitami podobami pravzaprav Amos pričara tisti čas. 8 stoletji pred Kristusom. Mi smo zdaj 21. stoletje po Kristusu, da se mi zdi, da bi lahko tudi danes Amos rekel te besede. In mi marsikoga se dotakne. Ampak tisto, kar na koncu je rekel, se mi zdi zelo pomembno, da si zapomnimo. Gospod prisega pri Jakobu. Nikoli ne bom pozabil vseh teh njihovih dejanj. To je pa tisti Bog, ki nas vedno spremlja in gleda. In ki mu tako ravnanje zagotovo ni všeč. In to je bil, lahko rečemo, okvir Božje besede, v katerega vstopa današnji ta evangelij, ki smo ga prebrali, ki smo ga slišali tudi v nedelju. In govori o tem zapravljivem oskrbniku. Namesto, da bi skrbil, je zapravljen. In to je, pravi papež, ta potrošniška družba, ki zapravlja. Celo tako dalje žele, papež zdaj to imenuje la cultura de los cartos. To je kultura odmetavanja, ko imamo toliko stvari, da jih ne moramo niti absorbirati, niti porabiti, ampak jih zavržemo, ker jih imamo preveč. In na koncu se med temi zavrženimi znajde jo tudi v Bogu. Slišali smo to zgodbo, ki jo je Jezus povedal o tem zapravljivem človeku, skrbniku. Vendar tisto, kar je zanimivo in malo si koga zmoti, in mene je ta teden to, kar malo motilo, je, da nam ga da za zgled. Pravi, bil je preudaren, bil je moder, ko mu je skrbnik, ko ga je gospodar poklical in je rekel, zdaj boš položil
odprl svoje račune pred mano, ko si živel in kaj si delal, takrat je ta oskrbnik krivičen, da bi tudi začel zelo hitro razmišljati. In papež je v nedeljo rekel, da imajo tako, da je imel posvetno svitost in da mi kristijani bi morali imeti pa krščansko svitost. Pravi, papež ne, njega Jezus postavil za zgled na tem, da je bil zapravljiv in da je bil krivičen, ampak nam ga je postavil za zgled zato, ker je bil preudaren, ker se je v tisti situaciji, v kateri se je bil, se je znašel. In je začel razmišljati, kaj naj naredi, da tisti obračun, ko ga bo položil, ne bo pokopal. In pravi, beračiti me je sram, kopati ne znam. In odpisal je dolgove tistim, ki so bili dolžni. In tako si je rekel, bom imel vsaj, potem ko bom zgubil službo, bom imel vsaj ene prijatelje, ki se me bodo spomnili, morda mi bodo pomagali. Naredil je, odločil se je hitro, brez oklevanja, brez mencanja in poskrbel je za svojo prihodnost v luči tega, čim bo dajal, položil račune. In Jezus pravi, tudi sinovi luči, tudi kristijani bi morali biti preudarni. Ne pa da mencamo, namesto da se obotavljamo, da ne mislimo na to, kako bomo tudi sami v življenju polagali račune pred Gospodom. Da morda celo nimamo niti poguma, da bi spremenili življenje, da se tolažimo s tem, da bo še čas, ko bomo lahko boljši, bolj pošteni, bolj dobri, bolj usmiljeni, bolj ljubezniji. In ena zanimiva misel, ki jo je rekel papež Frančišek v nedeljo, je tudi, da ta pokvarjenost lahko povzroči človeku zasvojenost. Da je kot neke vrste droga. In da si sam sicer govoriš, da misliš, da boš lahko postal boljši, da se boš lahko poboljšal, spremenil, če se jih zdaj ne na mlada leta, pa potem, ko boš malo starejši. Vendar pravi, lahko ti zleze pod kožo in rabiš zmeraj večji odmerek in zmeraj bolj lezeš v greh, v krivice, v navezanost tudi na zemljske dobrine. Še kako potrebna je to življenje preudarnost. In misliti na to, da bomo za svoje življenje položili pred Gospodom tudi račun. In uporaba tega, kar imamo, je pravzaprav velika. Skušnjava tudi za vsakega izmed nas. Potem sem se ustavil in razmišljal o tistem stavku. Jezus pravi vam, pridobivajte si prijatelje s krivičnim mamom, da vas sprejmejo v večna bivališča po mamom po ime. Pridobivajte si prijatelje s krivičnim mamom, da vas sprejmejo večna bivališča. Ta stavek je tako zelo po svoje narodu. Ko naj si pridobivamo prijateljev z mamom, ne gre, ampak ni res tako. Krivični mama je pravzaprav bogatstvo v Svetem pismu. Meni krivično bogatstvo. Kako naj si pridobivamo prijatelje s krivičnim bogatstvom. Vendar, v bistvu,
Jezus želi v tem stavku reči, da tudi če imamo bogatstvo in tudi včasih je to spet vprašanje, ali je bogatstvo, če nekdo zelo obogati, ali sploh se da pravično obogatiti. Navadno je to zelo težko pravično obogatiti. In zato je krivično bogatstvo dostikrat. Vendar pravi, in če vemo prihodno nedeljo, ko bo tudi evangelij, ki se nadaljuje, govori o bogatašu in o Lazarju. In prav iz te prilike lahko razumemo tudi to priliko. Lazar je ta prijatelj, ki je šel v nebesa in ne bogataš. To je prijatelj, ki je šel v nebesa, ki me lahko v nebesih sprejme, pravi Jezus. Pridobivajte se prijatelju, ki vas sprejmejo v večna bivališča. Pravzaprav misli, da si z bogatstvom, ki ga imamo, pridobivamo prijatelji, ki so reveži, siromaki, kot je bil Lazar. Ubogi so torej Jezusovi prijatelji. Ubogi so Kristusovi prijatelji. Kaj nam torej Jezus želi povedati v zgodbi? Želi nam povedati to, da tudi če imamo bogatstvo, pa tudi če je to tako ali drugače pridobljeno, smo dolžni z njim pomagati revežem in ubogim. In si v njih pridobiti prijatelje, ki nas bodo sprejeli v nebeško kraljestvo. Pravi, ko mama pojde, ko bomo umrli in bomo vse zapustili. Dvakrat je tudi uporabljena ta beseda krivičnima, krivično bogatstvo. En pomen je pravzaprav ta, če si ga na nepošten način z izkoriščanjem pridobimo. Druga težava bogatstva pa je, da lahko kar dosti krat o tem ni spoznanje in zaduši tudi pravi sira Božjo besedo, ki je v nas. Po svoje se človek začne pomišljati, da bo bogatstvo naša varnost in gotovost. In to je pravzaprav tisti globi pomen mamona, v smislu, kot pravi Jezus, ne morete služiti Bogu in mamonu. Temu mamonu, ki stopi na mesto Boga. Mamonu, v katerem človek začne iskati svojo varnost, svojo gotovost. Postane njegov gospodar, kateremu zaupa življenje. In namesto, da bi se naslonil na Boga, se naslanja na bogatstvo. Namesto, da bi zaupal Gospodu, zaupa bogatstvo. Namesto, da bi bil Gospod njegova moč, računa, da bo to njegovo bogatstvo. In tukaj je lahko ena velika prevara. Kajti Gospod je tisti, ki nas ljubi, človek je tudi tisti, ki nas lahko ljubi. Bogatstvo, denar, pa nas ne more nikoli ljubiti. Lahko nas samo kupi, plača. Vendar v bogatstvu ni ljubezni. Ni zastonjskega darovanja. In zato je ljubezen tisto pravo bogatstvo, ki nam ga želi posredovati Jezus. Ljubezen je tisto bogatstvo, ki nas osvobaja mamona, ki nas dela svobodne, da bi si pridobivali pravih prijateljev. In zelo se mi je dotaknil, ko je bilo, mislim, da zdaj že nekaj nedelj nazaj, ko je bila razglašena mati Terezija iz Kalkute za svetnico. Ona ima vedno vse sestre, imajo križ in zraven križa tudi napis. Ženec sem. In to se mi zdi je pravo bogatstvo. Ženec sem. Da stopimo do
ljubeznijo, s tistim malo, kar imamo, ali pa veliko, kar imamo, ampak da znamo dati lačni jesti, ženi biti, nage obleči, telesna in duhovna dela usmiljenja, kot pravi tudi papež. To je tisti konkretni naš program, s katerim si služimo veliko bogatstvo v ljubezni. In zato, tako kot pravi tudi v današnjem evangeliju, bodimo zvesti v majhnih dejanjih ljubezni. Bodimo zvesti v majhnih dejanjih dobrote. Se mi zdi prav, da je dobrota udejanjena ljubezen. A ni to lepo? Mi lahko s besedo veliko te povemo, te imam rad, te napišemo in vse to povemo. Ko naredimo nekaj dobrega, dobi ta ljubezen, ki je v nas, dobi meso. Postane udejanje, postane življenje. In zato je biti dober zelo pomembno. In biti dober pomeni biti osvobojen od bogatstva. In pravi, vse, kar je vaše, in to je isto naše, biti dobri v ljubezni in v dobroti, zvesti Gospodu v služenju. In Bog daj, da bi to uresničevali tudi v našem življenju. Ne samo v teh dveh tednih, ko razmišljamo o tej Božji besedi, ampak da bi to postala neke vrste naša notranja država. In še en stavek, ko sem razmišljal pa iz drugega berila tudi v Božji besedi. In ko sem prebral ta stavek in razmišljal o njem, sem mislil tudi na vas. Na vas sem se spomnil. Predvsem pravi Pavel Timoteju v svojem pismu. Pa te prosi. Prosite, molite, posredujte in se zahvaljujte za vse ljudi. Za kralje in za vse oblastnike. Da bomo lahko živeli vse pobožnosti in vse dostojanstvo. Mirno in tiho. To je namreč dobro in po volji Bogu našemu odrešeniku, ki hoče, da bi se vsi ljudje rešili in prišli do spoznanja resnice. Meni je ta stavek zelo, zelo, zelo lep. In prav vi, ki ste tukaj, ga uresničuje. Pravi potem, vse kako hoče, da možje in žene posod molijo in dvigajo svete roke brez jeze in prepira. Tu je naše poslanstvo, da prosimo, da molimo, da posredujemo, da se zahvaljujemo za vse ljudi, za ves svet in potem pravi za kralje in oblastnike, za predsednike in politike, za našo državo, za naš narod, za vesoljno stvarstvo. In če bomo to delali, potem bomo živeli v pobožnosti. Če bomo to delali v pobožnosti, s dostojanstvom bomo Bogu po volji in bomo živeli v miru. In tako vas vabim, da bi tudi še naprej z veseljem dvigali roke Gospodu, brez jeze in brez prepira, z veliko ljubeznijo v srcu.